Drage moje afnice, glede na to, da vas je vse zelo zanimalo, kako izgleda moja večerna rutina, dan sledi točno to. Pokazala vam bom, kako približno funkcioniram zvečer. Čeprav je vsak večer dosti drugačen, so vse ene stvari, ki se ponavljajo in to so tele vaje, ki jih zdaj izvajam. Gre za ene take hecne vaje na prvi pogled, ampak glede na to, da imam strašne bolečine v križu, sem našla enega super fanta, ki se spozna na vse mišice našega telesa, Žiga mu je ime in pri njemu v gibanici, se ne je v gibanice, ampak se telovat. On v bistvu ti predpiše vaje, tukaj jih je predpisal men za torej, mišice v trebuhu in pa križu, zato da jih ojačam. Rekel je, da jih moram delati petkrat na dan, seveda jih ne delam petkrat na dan, ampak jih probam vsaj dvakrat. Zraven gledam film. Skratka, gre za take vaje, s katerimi aktiviram bolj notranje mišice. Tako da uživaj v opazovanju mojih vaj oziroma lahko gledaš tudi film Billy Elliot. Tukaj sem še jaz malo balerina postala. Sicer pa Žiga prav, da za vsako bolečino obstaja vaja, ki izboljša stanje, če ne celo jo odprav bolečino. Tako da res upam, da ima Žiga prav in da tudi moje bolečine zginejo. Hiter! Vedno, ko jih končam, sem vesela, ker mi jih je uspel narediti. Gremo v kupalnico, Bioderma je še zmeri na moji listi, torej izdelkov, s katerimi si odstranujem make-up. Njihova micelarna vodica je zelo učinkovita, kar se tiče očesnega make-upa in pa šminke. Potem pa nadaljujem z Clarisonicovim gelom, ki odstrani torej vse nečistoče, tudi spor. In pa pomagam si s Clarisonicom, ki je po mojem mnenju ena najboljših naprav v mojem življenju, poleg telefona. Res z njim odstranjam lahko najbolj učinkovito make-up, tako da ga priporočam tudi puncam, ki redno delate make-upe, s čemer seveda obtežite svojo kožo, ker Clarisonic 6-krat bolj odstrani vse nečistoče kot naše roke. Tako da je res zelo učinkovit. Tukaj ti ugasnem luč, zato da lahko vidiš, koliko je res umazana krtača, cela rjava. Jaz jo splaknem pod mlačno vodo in svoj obraz očistim z mokro brisačo. Še en izdelek, ki ga uporabljam v svoji večerni rutini, je od Dermaceutik aktivni retinol. Ta je v bistvu anti-age serum, ki prodre globoko v plasti moje kože in izboljšuje teksturo. Čas je za tuš, skočam pod tuš. Trenutno uporabljam od Sobrine Professional njihov šampon, ki vlaži in vrača vlago našim lasem, kar je fajn sploh po poletju, po soncu, po morski vodi, ko so naši lasi malo bolj sušeni, torej da uporabljaš en fajn šampon za vlago. Glede na to, da imam dolge lase, vedno šamponiram lase dvakrat. Šele ta drugi se mi zdi, da res dobim občutek, da so čisti. Malo se je čudno snemati pod tušom. Od Moroccan Oil uporablja njihov balzam, ki je tudi za vlago in je fantastičen. S tem balzamom so moje lasje ekstra mehki in dišeči. In pa od Laša uporabljam njihovo trdo milo, s katerim si tudi malo pomasiram svoje noge, celulitaste. Zato, da torej naredim tudi malo prekrvavitve, tako da je pa ful dober, citrusen tak von. Tako da to je to, kar se tiče mojih izdelkov pod tušom. Pa da ste uživali v tuširanju z mano in pa vsi fantje, ki gledate. Ups. Yes, gremo na večerjo.
Za večerjo jaz jem zelo različno, ampak očitno takrat, kadar sem lena, se mi ne da kaj dosti pripravljati. Posežam po kosmičih brez dodatnih sladkorjev. Zato, da imam občutek, da jem nekaj zdravega, dodam malo goji jagod od Senzilaba in pa tole bio kozi jogurt, moj najljubši jogurt, ki zelo paše na tele kosmiče. Tako da to premešam, umešam, pustim par minut, da ratajo malo bolj mehki in dober tek. Ok, spet smo v kopalnici, čas je za moje zobe. To mislim, da je poleg nege obraza ena najpomembnejša stvar, res je treba skrbeti za zobe, zato da so lepi, zdravi in sijoči in pa ne pozabiti nitka, ker drugač božiček ne bo nič prinesel. Še en izdelek od Moroccan Oila je super in sicer njihov olček za lase, tega nanesem še na vlažne lase, tako malo vlažne in ga umasiram po celotni dolžini, po večini svojih las in zelo diši, zelo prijeten občutek, tudi ta klesk da. In pa svoje lase probam počesati pred spanjem, ker drugače se zjutraj zbudim z milijon in enim vozlom, tako da. Dišeči, sijoči, evo me v postli, leče dam seveda ven in dam svoje očalca na nos. Z Anžetom ima pravilo, da v spalnico ne nosva tehnike, ampak ker ga trenutno ni doma, malo zgulfam in pogledam, kaj je na Instagramu aktualnega, odpišem kakšen mail, ne povedati Anžetu, prav. In pa probam, res probam brat. Vsak večer, ne ratam vsak večer brat, absolutno ne, ampak branje res spremeni, jaz mislim, da človeka na boljš. 20 minut branja je moj cilj, tako da odpira nova obzorja, če ne drugega bogati zaklad, tako da branje je super, priporočam. Ko ratam utrujena pa, bog ve, ne, kaj zdaj naredim. Se odpravljam spat, seveda, kot vsak normalen človek. Ponad, ko dam spat tam okoli 11. pol noči. Če padem v YouTube videe, tudi po pol noči. In to je to. Upam, da ste uživali z mano v moji večerni rutini. Ne se pozabiti naročiti na moj kanal za še več podobnih videov. In lahko noč!